naša draga. Ja, bravo. Jaz sem vesel, da ti je končno uspelo in odlično se znajdeš, dobro uporabljaš vse te čudne pripomočke na odru, zato da si lahko pomagaš. Da ti je super. Jaz ti samo želim, da bo to trajalo, nadgrajuj, izboljšuj, samo to tak mi da bi problem, tak da bo uspešnica. Tudi, ko padeš s stilom, zabeleš tako, kot je to zrežirano in zaigrano in da smo vsi tvoje soigravce, narediš en tak čaroben večer, eno tako, mogoče kakšno nostalgično notko, ki vsakega malo popelja v otroštvo, v bistvu nek tak res to iz drame v komedijo, fantastično. Odlična mešanica. Pa daj se tekst nauči že enkrat. Meni se zdi pa odlična fora.